Ja, skoki nisem najbolj zadovoljen, ker so bili tehnično precej za nič, bi lahko rekel. Zdaj, višine sem imel zelo dobre v bistvu, ampak pač tehnično ni bilo tako, kot mora biti in potem rezultat tudi ni tak, kot bi lahko bil. Kar nekaj časa vas nismo videli na tekmovanjih, se sedaj vračate nazaj v tekmovalni ritem. Ja, definitivno sedaj čutim, da v bistvu prihajam nazaj v ta tekmovalni ritem, tudi pač na tekmi mi je lažje spraviti skupaj ta prave skoke. Sicer še zdaleč nisem tam, ker si želim biti, ampak se premikamo v pravo smer in verjamem, da počas pač bom prišel nazaj med vrh atletike. Tako da, ja. Kakšni pa so vaši cilji in želje v letošnji sezoni? Ja, letos imamo evropsko prvenstvo do 20 let v Jeruzalemu in se pripravljam za tisto v bistvu, ker pač tam želim osvojiti vsaj odličje, ampak cilj je seveda zlata medalja, ker mislim, da je z mojo trenutno pripravljenostjo osvojljiva, ampak moram tehnično popraviti par stvari, da se bo vse poklopilo. A kje nadaljujete? Verjetno na balkanskem prvenstvu v Novem Pazarju, ampak še ni 100%, mogoče še kaj vmes, bomo videli.